Študijski krožek med zgodovino in sodobnostjo je povezal ženske z različnimi znanji in izkušnjami. Javnosti so predstavile oblačilno kulturo iz časa Tolminskega punta in prejele priznanje za posebne dosežke na področju vseživljenjskega učenja za leto 2013. Andragoški center Slovenije vsako leto podeli, se pravi nacionalno nagrado, vsem tistimi, ki so se v preteklem letu, tako bom rekla, nekako potrudili oziroma skupine ali pa posamezniki, ki so neko stvar naštudirali, preštudirali in potem vse znanje, ki so ga pridobili, prenesli ali pa pokazali tudi v lokalnem okolju, tako da smo dobili priznanje za ambasadorje učenja na nacionalnem nivoju, hkrati pa neko potrditev, se pravi vse udeleženke, da stvari, ki smo jih delali, da jih nismo delali, tako bom rekla, sami sebi namen, ampak da so zelo prišle v poštev tudi samemu Tolminskemu muzeju in da smo lahko potem participirali k obeležitvi 300. obletnice Tolminskega punta. Nagrada meni osebno pomeni zelo veliko, zelo sem vesela za udeleženke, ker so dobile s tem tudi eno priznanje, da so delale v redu. Seveda so udeleženke tudi vesele in zadovoljne, ker niso dobile priznanje samo v lokalnemu oziroma na lokalnemu nivoju, ampak na nacionalnemu. Kaj bi rada poudarila, da če se udeleženke ne bi tako povezale med sabo, da ne bi tako sodelovale, da ne bi, ne vem, tak odnos se med vsemi nami razvil, da bi težile k realizaciji nekega skupnega cilja, seveda skupaj s strokovno pomočjo, ki smo jo dobile v Tolminskem muzeju strani Karle Kofolove, da ne bi imele na koncu za pokazati tok rezultatov. Pa ne omenem še vseh drugih strokovnjakov, ki so nam ob tem pomagali, a ne? Andragoški center Slovenije je z videospotom iz Zgornjega Posočja ponesel zgodbo v ostale slovenske kraje, prek spleta pa tudi v svet. Ja, v Tolmin se vozim v skupino, zato ker so me tam povabili in sem tam našla eno tako sredino, zdravo, ki mi je potem potegnila v to tkanje, v to delo z volno, ki mi je pa že prej navduševalo. Jaz se vozim iz kanala, druge se vozijo pa tudi še bolj daleč iz Grahovega, iz Logaršč, iz Kobarida, iz okolice Tolmina nas je večina. Ko našteveš, kaj vse moraš narediti, ni konca. Ne, da dobiš volno, da jo pripelješ, da jo očistiš, opereš, posušiš. Potem je na vrsti barvanje, pranje volne in šele potem smo pristašla, da se to nasnuje in stke. Potem je pa še šivanje, seveda. Oh, ja, šipke. Ješ bila na čoča zlatni lasi. Isto, ta je dobra platna. Ja, iz tega bo, sajca bo. To se dobi, če se išče. In to bom nesla s sabo. Je kar že nekaj let od tega, kar smo skupino skupi in vsako leto, vam rekla, jih bolj občudujem. Se spomnimo tiste prve poletne noči, ko smo mogli generalko imeti, da so šle pred javnost. Ja, študijski krožek je vsekakor ogromno prispeval tudi k temu praznovanju 300-letnice Tolminskega punta, ker v bistvu tega obdobja, kar se oblačilne kulture tiče, nismo imeli ne vem kako raziskanega oziroma kopij, replik oblačil iz tega časa doslej na našem koncu ni bilo veliko oziroma lahko rečem, da jih sploh ni bilo. Začeli smo z valvazorjem, prikazuje kako oblačila sama, kakšna so bila. Potem smo šli tudi po cirkvah razne freske gledati. Ena je bolj eno stvar raziskavala, drugo. Na koncu so bile včasih tudi kar precej močne debate. Poskušam slišati vsako posameznico, prepoznati potencial, ki ga ima vsaka posameznica, krati pa skrbeti med njimi za dialog, da se slišijo in da se usmerijo k realizaciji nekega skupnega cilja. Dobro, da bomo živo. Vidite, kaj sem učila. Še ena sreca bomo lahko naredile. Prav da pravi lar in še pikala na bok, že ima spravo. Skupina deluje kot ena slika, ter pustijo vtis kot skupina
13 udeleženk, ki vsaka s svojimi prikazi pomaga narediti zgodbo. To, da sem v skupini, je koristno tako zame, kot za skupino samo. Mene pa tudi daje neko motivacijo, da je še bolj navdušeno delom. Napredujejo na osebnostni ravni, na ravni skupine in kakor mentorci mi je to zelo krasno gledati in sem ponosna na njih. Sama sem si skrojila copat. Najprej od spod je podplata, ne? In zdaj je za starega plašča, usnjenka in sem sama naredila kroj tak. Ker danes imeti eno dobro idejo ni dovolj, ne? Treba je to idejo znati pripeljati v življenje in to lahko narediš študijski krožek samo skupaj. Sma bile anka se ščire zdrabil, ta počuje tist dan, beriče na dno smota.